Okej, gledalci, še k zadnji točki današnji kasaški dirk na hipodromu v Stožicah, pokrovitelj Hipodrom Stožice, avtoštart za 3 do 4 letne slovenske kasače za služkom do 400 evrov na progi dolžine 1600 metrov. Poglejmo štartne pozicije. Prva vrsta 1, Lena OZ, 2, Last of the Best, 3, Megi MP, 4, Kondeliza, 5, Play DD, 6, Buggy Express MC, 7, Ikona, v drugi vrsti 8, Donata DŽ in 9, Patrik. En debitant, Lena Oze, je med temi devetimi nastopajočimi. Lepo je štartni avtomobil pobral, se naj vse tekmovalce, kot radi rečemo na vednica. Štartna zastavica je padla. Kdo tam po zonanji strani, vse kaže, da Megi MP s Boštjanom Plečkom napada vodečo pozicijo. In Milan Žan's Last of the Best v vodstvu. Milan Žan's Last of the Best v vodstvu. Ja, vse skupaj spremlja tudi Megi MP s Boštjanom Plečkom. To sta vodeča dva. V ozadju na tretje mesto tudi Lady D z Markom Slavičem Mlajšim. Sledi vodečima dvema. Vodstvo pa vse kaže prevzema Megi MP z Boštjanom Plečkom. Tako je na drugem mestu še zmeraj Milan Žan's Last of the Best, potem Lady D, dobro se drži Lena Oze s Tomažem Ostrcom, debetanta sta na notranji strani, tam še zmeraj na poziciji 4 oziroma na četrtem mestu. Kdo po zonanji strani? Kdo je tisti, ki tako silovito napada? Megi še pa vedno vodstvo, ki ga sedaj izgublja. V vodstvu Donata DŽ z Žarkom Debelakom. Silovit manever sta naredila tam na gornji ravnini. Milan Žan v galopu, pravzaprav Last of the Best v galopu. Hitro je popravil, tako da je drugo mesto zopet sedaj v lasti Megi MP, Boštjana Plečka. V vodstvu pa Donata DŽ z Žarkom Debelakom. Ali lahko Donata zdrži ta tempo do cilja ali pa kdo po zonanji strani? Fantastično, sedaj napad, silo Ikona z Miho Janom zmaguje tole dirko. Ikona prva. Potem pa drugo mesto za Megi MP in tretje za Lady D.